Dobar dan, danas se pogovarjava stand-up komikom. Večer. Dobar večer, bravo. Husein Šakanović, živa. Živa. In, praviš, da si danes športom? Ba ne, nisem športom, malo sem samo tako. Malo šel v hribe, ne? Malo sem v hribe. Tudi kaj materijala primil v glavo, da bi napisal? V hribih? Jo. A veš, ko švicaš v hrib, pa to? Pa ne vem, lahko bi se kaj napisalo, ne vem. Lahko bi se dalo, ja. Čak, s pevcem sta imela nekaj, ki sta na ljubnik šla, zdaj pa ne vem, a je pevc to pravo ali ti? Ja, morda sem ti jaz tudi pričal za pevca, ampak on je dosti krat to omenil. Ja. Dobro fora, veš, ja, dobro fora. Ja. Mislim, to, z ljubnik kar je gor. Ja. Te škofje loke, kaj je hodil na ljubnik, pa se ga gor napijel, to je ful materijala. Ja. Ja. Ko ga cel dan ga pijo v koči, ja. In pol, ko se stemni, ja. Se. V temi tavajo po gozdu dol proti Loki, veš. Ak, stari. Mislim, lahko si zamišljaš, kaj se tukaj vse dogaja. Ja, ampak da nikjer pod breg že šel. Hudo, škod sem tebe mislil vprašati, stari, kaka uvira je bila jezik za stand-up? Ja. Pa ne vem, mislim, tako, mi je pomagalo, da sem se učil slovenščini. Ja. Kroz nastope. Ne, ampak fora o tem, da veš, tudi če kako besedo komiki zanaleš, kdaj na robe zastopimo, ne? Ja. In ti si to ful dobro izkoristil, ne? To tudi, ja. To je res, stari. Ja, mislim. Ne, ful dobro se naučil že slovensko, mislim to zdaj zelo učen, ampak, veš, a ti je bila to uvira ali prednost? Ja, mislim, da je bila prednost. Je bila, ne? Ja, ker to je pač... Da, določeno simpatičnost na stopu. Ja. Pa zelo si sproščen na vozri. Ne vem. Ja, stari, ne, lej, na zadnjih smo vezvali 10, ko smo bili skupi, si bil tam tako, ja, to je to, Mislim, ja, kao si bil neki bolan, ne, sam stari. Ja, sem bil ful sem bil prehlajen. Sem se našopil tablet, pa me držalo. Ampak včasih sem sproščen, včasih je trema. Kdaj sem nastopil, pa sem imel ful tremo. Kje sem nastopil? Pa mislim, da je bilo v desetki, en mesec nazaj. Ja. Veš, kako me je trema. A ja, tudi, ko sta prvič delal tije slovenske novice, ki si uno tri strani, ja, bo samo, ja. Da ampak, še več. Dobro, takrat se je res, ja, pač, je tudi bil material za nič. Pa. Ne, ni bil, mislim, za nič, pač delal sem nov material, se to je point open mic-a. Pa res, ja, da si imel 20 minut nastopa, stari, kar je kar hard, ne? Ja, mislim, to je... Bilo malo pretiravanje. Da. Na Panči si že tudi parkrat nastopil, ne? Ja. In kak je pa feeling to pred publiko, ko te prije poslušati? To je dober film. Ne, na Panču itako... Karkoli rečeš, se bojo smejali, veš. To ni zdaj... Ja. To je čist druga atmosfera, veš. Ker ljudi so prišli z namenom poslušati stand-up, veš. In... taka množica, da je to 800 tisoč ljudi. Vsak večer pride na odprtem, mislim, je posebno, veš, škarkoli rečeš, pa se bojo smenjali, mislim, to. A to je nerbrž ne več folka, za katere si nastopil, ne? Ali si imaš še kdaj več publika? A mislim, da je to največ. Mislim, se to kar hard, ne? V bistvu enkrat sem nastopil na... Svetem Joštu, pri Kranju, prvomajska, ta sindikalna zabava je bila neka. Sem nastopil, pa noben ni poslušal, mislim, kao so me poslušali, veš, tako je, tako je. Ma tam folk pije, je, ja, pa ja, se veselijo. Ja, noben ga ne zanima, ja, kaj ti pričaš. Obupno je bilo. Ja. In kako se pol pobereš po takem slabem nastopiču, tako temu rečemo? Veš, ko v bistvu ti si imel material, ja. Kar dela, priješ kaj pa folk ne jebe in nerbrž se malo bed počutiš, ne? Ja, to se vsak bed počuti, ja, sigurno, ja. Ne vem, ni tukaj neke formule. Pač, greš dalje. Slabno stop, ja, tako, ha. Kur? Ha, pa veš, preživel sem vojno v Bosni, bom preživel tudi to slabno stop, ja. Veš, to je tako bi. Dobro to. Ja. Tvoj material ima tudi dosti tega procesa učenja jezika na tr. Vse včasno. Stari, spomnite mi, da se s kufram hodil knjig, no.
Ja, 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 no. A to mislim, vedno je to zanimivo, pa ljudima je to zanimivo poslušati, pa ne vem. Pa vedno je tu, tukaj nekaj materijala, ne vem. Ja, ja. Ja. Ne, pa se v bistvu, a si ti komedijo, kako si odkril stand-up? Oh. To bi rekel, da sem že v osnovni šoli, ješ, ko smo imeli one krožke, ješ, ja, ja. Ne, dramski krožek, pa tako. Pa da sem vedno dobil kakšnega, veš, ko smo vsako leto smo delali eno predstavo, kao, in pol so meni, vedno so meni dodelili kakšnega tega komiča, ker vedno imaš v enem tem igrokazu, v eni, ja. Vedno imaš enega komičnega lika. In meni so vedno dodelili komičnega lika, ker sem s tem rasturo, veš. Ja. Vsak so mi to, to je že bilo meni namenjeno, veš, so iskali eno predstavo, en pač tekst, ki imajo komičnega lika, ker so, vedno so mene planirali tamo, da me bojo dali, ker ne vem, sem je to, drugače sem bil dost tako sramežljiv, veš, poučen, ampak ja, ko sem bil ja. Gor na odru, sem rasturo, veš, so se otroci smejali, vsi ti učitelji, tako. Ja mislim, da tukaj se nekaj začelo. Dobar, dobro to. Sam, ja. Ko je bilo pa vmes, ker več smel pauzo, ne, lahko mi hote, ni problem. Se je sam en intervju snemala. Ja. Ko si imel pauzo vmes, ne, mislim, tam, ok, osnovna šola, si imel te nastope, ne? Ja. Ja, bolj v srednji šoli sem zabavil tudi na tih šolskih prireditvah. A je se tudi delal pol kot... Ja, ja, ja. Pol sem oponašal profesorje, pa sem tako prepovedoval kakšne zgodbice, te ja. Šolske zgodbice, kaj se dogaja. Mislim, to je, če ti se zajebavaš na račun enega profesora matematike, ki ga vsi sovražijo na šoli in se ti... Delaš norca iz njega, normalno da boš rasturio, da se bojo vsi smejali, od ostalih ja, ja. Profesorjev do učence, vsi. Ker vsi vejo, kaj se ja, dogaja ja, ja. In zakaj je mahišnik tuk dobrih ključev, ne? so učiteljce vedo. ok, pol srednja šola, ko je bilo pa pol, kdaj si pol odkril stand-up? Ja, tu sem, začel sem stand-upom, delal sem v okolici Zagreba. Pa se dol začela ta scena, Marina Orsak, uh-huh. Peđa Bajović i še neki su bili zraven, ampak od njih je samo Marina in Peđa sta ostala delati tu naprej. In su pol sam vidio da to delajo u Zagrebu. I pol, naslednje leto su spet naredili raspis za prijave za delavence, pa sam se prijavio. In tako sam začeo dol. In imel sem nekaj nastopov, pa ne vem koliko, 5-6 nastopov, pol sem prišel v Slovenijo. Pol je bila ena pauza, eno leto, pač sem rabil. Sem skozi brsko na internetu, kaj se dogaja na slovenski stand-up sceni, ješ. In takrat je, ne vem, so začeli ti že fanti nastopati, pa in vem, da sem enkrat išel gledati. Šel sem na Trnfestu sem gledal, uh-huh. Mislim, da je bil Tin, Perica, Vid, ta ekipa nastopila na Trnfestu i to mi je bilo, prvo mi je bilo smiješno da se da u slovenščini naresti humor, veš. A ja, sem u ta balkanski sindrom da pač, slovenščina mora biti pred smiješnjega. ja, in to je mene presenetilo. I ne, še sam bio na jednom panču, sam gledao, tako da sam gledao stand-up, ja, veš, ko u publiki. I polo je teški in Tinsta organizirala delavance stand-up komedije kao u Sloveniji, jer ne možeš kar tako priti, veš, pač pa ni to zdaj u drugi jezik, vse. In sam se prijavio i malo sam, a veš, da te spet nekdo pomaga, jer je to spet jedna nova scena tukaj, veš. Mm-hmm. Tako da sam tukaj bio na delavancah, pa sam malo začeo delati neke materijale, pisat, nemam pojma, in pol smo imeli te kao male nastope, tako naprej, pa nas je teški malo pelo na okrog, da smo nastopali. Ampak jaz sem tako hotel u slovenščini. Jasno. Pa sem rekli, ma ne, daj ti u bosanščini, kao to je bolj smiješno. Ne, jaz hočem u slovenščini. Ampak nisam znam u slovenščini. In sam pol prosio, sam napisao materijal in sam prosio teškega da mi prevede u slovenščinu. I on je to prevedao, veš ono... A ja, u svoj jezik.
Ja, i to sploh nije bilo smiješno, veš, on je, kad je on prevedao, a veš, ja, ti ja. Moraš ono, udariti neki punch, neke, veš, da, da. On to kad prevedao, veš, in, pa se to še malo mogu poslagati, a veš, vrstni red besedu ja, u stavki, da je na koncu, da je delalo, ja, ampak je tako je začelo funkcionirati. Koliko so ti pomagale izkušnje teh šestih nastopov, ki si imaš na Hrvaškem? Si prišel sem na delavnice, res da je en let minil, ne? Ampak, a si kaj od tega odnesel? Ja, ja, ker... prvo tem, da... Da sem... ne vem... Sem imel dol dobre mentorje... Pa ne vem, po izkušnje su, spet su neke izkušnje, veš, da ovladaš. Malo. Ker niko... Nekdo, ko pride prvič, res mislim, nekdo, ki nikoli v življenju ni javno nastopal, veš, na benih, ker jaz ti pravim, že sem u šoli sem neki nastopal, pa nemam pojma tko, da sem imel že neke iskušnje, držiš mikrofon pa se malo zajebavaš, veš. In to spet neka je, ampak če ti pač, ne vem, nikoli nisi nastopal na odru, pa bi želel začeti, je verjetno težko. Sigurno je težko, mislim. Težko je tudi, če si izkušen, pa včasih prideš, pa te trema uzme pod svoje, veš. Tako da. A si kdaj ugotovil, da je bilo morbit težava z leti, ker si bil starejši od drugih narbaš na teh delavnicah? A si jim kdaj za izgovor za to, kao da ne greš nekak nastop, o, sem prester, ne da sebi? Ne. Ma mislim, da ne. Mislim, da nikoli nisi prestar da bi začel nastopati. Imam en primer enega tipa, ki je nastopao eno leto. Generacija je bio skupaj na delavnicah z Žanom Papićem. Naprimer. I tip je 50 let star, ne vem. Ločio se s ženo, on je prišao iz Anglije, veš, prepelo se s motorom iz Anglije. Pravno. ker je bio sit vsega, prišao je tukaj u Sloveniju, ne vem, začeo neki delat, živeo je u enem vikendu gor, kaj su, eni gor gozdovi, pa se vse, pač ni važno, u enem vikendu brez elektrike in vode, ja, živeo, ja, tko, vse je pustio ženi u Angliji, ali tko je zanimljiv tip. In on je začeo nastopati, on je bio, morda nije imao materijal, je bio, mislim, lako bi, malo sam potrudio glede materijale, ampak je sa svojim pojavom bio toliko smiješan, jer još imao je toliko življenjskih iskušenj da bi res naredio on nekaj. Ja, ja. Apak ne vem, on je, ne vem, začeo neki biznis i ne neho nastopati. I ne vem, najdu si je drugo žensko in tako naprej. In je spet začeo neko družinsko življenje in škoda, mislim, jaz ga se vedno spomnim, ono, ker je bil potencijal. Potencijal je bio, veš. In ni bio prestar, mislim, je bio že 50 let star, koliko je bio, ampak ni bio prestar, ker veš. Spravo... Imaš ono... To je to, ne? Ja, če imaš ono pravo energijo, ono, veš, ono neki, ono nešto. Ono nešto, recimo, ja. Prej Spedžo u mene unijek lih objavu na YouTube svoje ene urne nastope po kafanah, kuma, ne vem, jaz kaj gleda to. Ne, nisem. Na YouTube, mislim je na YouTube, no. Ampak ja, tudi ti si prej rekel, da bi nekaj dal na YouTube počas red, ne? Pa mislim, da je, ker... Nemam nič na YouTube. Ješ, mislim, da je čas da ne vem, posnavim kakšne nastope dam na YouTube, da... In ko misliš, da ti bo ta YouTube prinesel? Pa ne imam pojma, da ljudi sploh... A veš, če ti, ne vem, če ti kupuješ neko orodje na internetu, prvo greš na YouTube malo gledati filme, kako se s tim dela, a ne? Naprimer, če bi me kdo povabio na nastop, bi verjetno hotel me videti na YouTube-u, a veš? Ja, ja. Razumeš, to je to. Sam, ni tako v Sloveniji, da večino nastopov itak rihtajo komiki komikam? Saj na tej začetni fazi, ki sem jaz znam, kako je pač na tvojem nivoju, ki si že malo višji. Ja, i to mi fora da mislim da treba, če si, če delaš resno, naprimjer, pol te usijemljaju resno.
Če delaš resno, te vsi jemljajo resno, a če si ti neki ono, dol mi visi, pol noven te ne. Ja. Tako da mislim da to tudi neki daje resnosti, če ti malo neki se potrudiš, da si neki naredi promocije. Kuk pa koristijo te open mic-i po desetka pa vsi ostali po Sloveniji, ki so? Ja, koristijo, da ostaneš v formi, a veš, nestavno da ostaneš v formi. In ti bo zdaj le kar fino treniral, 3 tedne zaporedoma imaš nastope v desetki. Ja, to sem imel tako srečo. Ne pa, ja. Zanimivo, zadnji si celo rekel, da si po Facebooku i folki te živ ne pridejo gledati. Ja, pa gledaj, če nastopaš pol, mislim, da je tudi to eno stvari, kaj moraš narediti, da malo težiš ljudima, ali pa da vsaj ljudi vedejo, da nastopaš nekje. Ja. So tudi super promocija, ne? Ljudje vidijo, pa zdaj dovoletne zabave, ko bojo, ne? Ja. Ker, na primer, lani sem imel situacijo, Bučan mi je organiziral en nastop in ok, imam nastop, ta, ne vem, en datum je bil, ni važno, ampak jaz to neč nisem nekje objavil niti na Facebooku, nekje nisem to omenil in pol me je Bučan napizdio. Alo. Alo, kaj ti delaš, veš? Ja, vidiš, malo treba reklame pa to, Ja, pa moraš malo nekje, vsaj se malo potrudi. Ajš. In sem nekaj folka izadž pršli dejansko desetko od teh tvojih povabljencu. Ja. Od kje pa poznaš ti ljudi odprej? Ja, kakšni sodelavci, ne vem, kakšni prijatelji, tako. Evo, super, ne, ja. Ker bi si ta vprašanje glih to bil, ne? Kuk širok krog greš dejansko vabiti? Ješ nerbrž nekaj vseh 5000 friendov, da vem, kako imaš, ne? Ja, vabiš tiste, ki so živi v Ljubljani, naprej, če nastopaš v Ljubljani, a ne? Ja. Pač, to te neč ne stane, da poklikaš, ono, tik, poklikaš. Dobro to, ne? Ja, pa ja, ne. Veš, to je ful bisti dober na svet, ne, za mlade komike. Ja. Ki si enkrat ziharil material, rečeš, da pridite malo pogledati. Ja. Pa dobro, mislim, da... To je zdaj, ne vem, dvorezni meč, veš, če ti pridejo prijatelji na nastop, veš. A ja. Ja, ne vem. Dobro, no, kar povej, koja je druga stran tega meča? Ja, da ti je nerodno nastopati pred prijatelji, ne vem, to zdaj, ja. Zdaj na sveti, če kakšni mladi komiki hoče poslušati. Meni zdaj več ne zanima mnenje, ne vem, kakšni prijatelje, pa ja. Če kakšen material probam, pa tako. Ni do njihovog mnenja, pač sem že tolk let nastopam, pač tako. Ampak, lak je nerodno ti, naprimer, meni je bilo včasih nerodno, da mi pride kakšen prijatelj gledati nastop, pa tako. Zdaj mi ni več, veš. Ja. I to ti zna, veš. A lak je to dobra stvar, da če nobenega ni, če ni prišla, ne vem, če nimaš publike, vsaj si pripelil 10 prijateljev, pa boš nastopil za njih. Kar je tudi v redu, ne? To je že v redu, to je fudor nastop na open micih drugače. Ja. 10 ljudi. Ja, pak so prijatelji, se ne bi še bolj režijo, kva ti se dogaja v glavu. Ja. Ej, si kaj povezal se, na teh pančih si nastopil tudi z drugimi komiki, te balkanski večeri, ki so, ali kako zdaj težki temu te reče, ne? A ste kdaj tuhtali, da bi naredili turo, Balkan? Ali še čez poletje, ali pa neki? Ste se kdaj imeli? Ko sem jaz začel... Ja, ni problem. Ko sem jaz začel, smo se nekaj prvo menili z enimi komiki, kakor je Dule, Šumi, pa Mirza, naprimer, da bi neki delali kao skupaj, ja. Pač da bi naredili neki, pa da bi šopali to kao... Ampak to nismo bili resni takrat. Aj, ne vem, zdaj... Verjetno je težko kakšne organizirati take Balkan ture, ampak mene verjetno ni vabil, ker ne, zaradi službe. Drugače je problem, ker jaz dosti delam po terenu in pol nimam fiksen delovnik in ne morem si jaz to. Pač, težko je pol nastopati, veš, in verjetno je zato noben ne vabi več, niti nastopati, ni, uh-huh. A veš. Tako da zdaj sem se nekaj malo zmenil v firmi, da spet, če rabim za nastop, dobim dan fraj, še nastopam, tako da. A ja, fajn. Ja. Dobro to. Tako da. To so ful dobro pogoj. Ja sam le, Dule tudi že dela zdaj, ne? Ja, mislim. Šumi tudi ne rbaš nekaj stvari, ne vemo. Ja, ampak
Mislim da sta ona dva tu dresna kokarijast. Nekako da smo nivou. Mislim kad se tiče stand-upa. Ne, gle, če pogledaš, naprimjer, Jernej Cilec je začeo z mano. Mi smo ena generacija Jernej. Kdo je še bil? Ja, Jernej je bil, ja. In gle, on se je takoj začel, on se je takoj resno pristopil zadevi. Veš, on se je takoj ustvaril spletno stran, vse, veš, svoje nastope je v nulo dodelal, veš, ko je prišel nastopat, on je v nulo imel, vse je naštudiral, dum, veš. Ja, ja, ja. In minutažo, vse, jaz nikoli še, a veš, jaz se nikoli ne tempiram minutaže, veš, ko mi neko reče 15 minut. Pa, ja. Pa sem morda 20, pa ne vem, ali 10, pa, ja, ja, pa sem morda 7, a ne vem, tako. Po feelingi, ne? Ja, ampak ja, on res je od samega začetka pristopil temu kot profesionalec in je danes profesionalec v tem poslu, razumeš? Ja, ja. In to je dobro, ne, do tega, kar dela. Ker to je zdaj stvar, koliko resno pristopiš s temu. Ja, pa skečoholiki se mu narbaš tudi pomaga, ali ne? Ja, mislim, vse pač je, ampak to je vse del tega posla. Definitivno, ja, definitivno. Kakve so pa tvoje cilji u stand-up? Cilji? A ih nimaš, ne? Ma mam cilje, samo ne vem. Ja, povede. Pa ne vem, rad bi tako malo po malo še materijala gradio, veš, da bi lak, ne vem, enega dneva sestavio tako eno monokomedijo, veš, iz tega. Eno urca, da bi eno, ja, svojega, ono, top materijala. Pa stari, kako delič pa si ti sploh? Pa, mislim, na faliti narbaš velik, ne? Ja, samo, veš, bi mogla biti ena povezana zgodba, veš, ne možeš kar neki, sem verjetno butno v kameru. Malo redo, ja. Dobro. Ne vem. Ja, čak se zdaj, ok, na zadnjih si ima tele zgodbe iz Slovenskih novic, pa vse to, ne? Stari, to je super materijala, veš, ono, ko greš sem, ko si prišel na Filofax, a veš, ja. Tam, spravo se učiš slovenščine, pa imaš to, ono, Slovenci, to si super naredil, ja, stari. Ja, mislim, in imaš nek del že imaš, kot 12. Eno zgodbo bi mogel sestaviti, veš, eno ja. Zgodbo, veš, ampak to gre počasi, zelo počasi, ker res je, da se ne posvečam toliko temu. Pa stari, veš, pa zaključk imaš tudi že, ne? A veš, ja. Ono, ko pride Janez v tujino delat, ne? Ja. No, bomo zdaj izdajali pančo, ampak je hud. Ne? V bistvu imaš nekaj, ne? Ja, ja, mislim, bi trebalo zasložiti možda še kaj vmes, da se dogaja. Kaj pa kaj tazga zdaj, recimo, Vodopivc dela z Krojcarjem, pa z tem Gorenc, no, tam let. Škrlepom. Škrlepom, ja, peti element delajo, ne? Ja. A veš, in isto, pa se tudi brade, se so delali un tudi, ne. Ok, tle ja. Tin je zvezda, ne, pa une dva še zraven ja. Naredita tist in dobra sta, ne. Ampak brade se so isto naredili, vsak nekaj pove in to je to. In narabiš cele ure, ne. Ja. Sam pa se moraš pa spet zene ment, pa nekaj, ne. Ja, to je tudi fora, veš, to je to fora, veš. Dan sem šel v hribe sam. Ja. A veš, ker ti, če ti se zene meniš, daj, gremo, če ti z nekaj meniš, da nekaj narediš. Ob sedmih startamo, ne bo, ja, ja, pa vas mi še kar doma. Ja, ne boš, a veš, ja. Pol rajši nekaj narediš sam, a veš, tako, po moje, da je to recept. To je dobro, to je dobro. Ja. Stari, to je lep cilj, ne? Ja, mislim, tako, če gledaš Baltiča, a veš, ja. on si, ne vem, v dost kratkem času si naredi predstavo, ampak je pristopil temu nekako, sistematično, resno, ja. Sistematično in je sestavil eno mislim, predstavo. Super slaba družba. Ne? Glej, ne vem, koliko je že imel ponovitev, ampak glej, ljudi ga še vedno bojo ja. Klicali za to predstavo, ker pač je dober. Pa isto je dal klipe tudi na YouTube, ne? Ja. A veš, pa hod na vse ti open mic, mislim, hod, če ima ja. Cajt gre, kdaj povezuje, kdaj sam probava, ne? Ja. Kudi stari tip trga, ne? Ja. A veš, pa Ranko Babič pa to, ne? Ja. So stari, majstri. Ja, Ranko je rabio, mislim, Ranko je, veš, njemu se je naenkrat odprlo, on se je ful trudil in je res dobar. Ampak njemu je samo naenkrat se odprlo, da je ono, bum. A veš, ja, ja. Vsa energija, vse, kaj
bilo uloženo leta in leta, mu je enkrat paf in mu je ratalo super. Ja, sam je Mrbaš to resno delo, ne? Ali pa ti je bilo familija že. Ja, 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 ampak on je on celo življenje dela samo to. Ja, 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 ja. To je njegov posao. Ampak je res dober. Ja, dobar je. Ali še, če tako po prvici povedal, kako je bila zdaj najdaljša pauza, recimo, ko nisi šel na ben nastop? Tako si imamo že kdaj dva tedna, en mes, da nisi šel na kamer. Pa tudi po pol leta. No, vidiš, ne? Ja. A veš, pa nimamo kaj zapizditi, oni so vlagali pač na polno gramo ja, posod. Ja, ne, ja. Pa ja, če ja. Pol leta na nastop, paš valjda shleden, pa če greš ja, petkrat na uvedeš. Ja, poredno. Normalno, ja. Ja, ja, si vedel. Tudi bez, stari. Ja, vaja dela majstra. In mojster dela vaja. Je da bez, stari. Čak, zdaj, v bistvu, ful dober point je bil to, ne? Lo bi tle zaključila sam, deva se malo še pomeni. Kako, recimo, to zmer me folk sprašuje, stari, kako najdem idejo zapisati material? Kako ti najdeš idejo zapisati material? Jau. Ne vem, nekaj ti se, a veš, začne se z eno foro, nekaj ti se pač doživiš eno situacijo, smešno, eno samo, kaj poveš v enem stavku, a veš. E pol ta situacija rabi še neki, a veš, in pol začneš, jaz tako delam. Z eno foro začnem, in pol okrog te fore začnem graditi še fore i fore, i celo zgodbo gradim. Tako jaz naredim nekaj. In kdaj pa nehaš? A veš, ker če bi jih skus sam še šopil v krok, ne? Ja. Stari, greš lahko do konca vesolja pa nazaj. Ja, ja. Sam kdaj nehaš? Ko mislim, da je dost. Ko mislim, da sem napisal za pet minut. A ja, pa je to šlo z grama, ja. Dalje. Ja. Ja, le, za eno uro rabiš pol ti sam 12 for, ne? Ja. Že tako gledaš, pa vsaka po 5 minut, pa 60, pa smo tam, ne? Ja. No. Mislim, da treba dosti razmišljati, ješ, tako, če o nečem dosti razmišljaš, pol ono, samo se nadgradi. Pa mogo zapisati vse ideje, bi mogo zapisati. A ja, jih ne, ali kva? ne, wow. Te me fora. Ej. I pol ono, bi bilo ful materijala, če bi si vse zapisal, ješ. To je ful dober na svet folk, če imate kakršnakoli smešna ideja, tudi če niste komiki, pišite. Ja. Enkrat prav pride. Ja, ja. Pa nek radi tvor od drugih. Tu če ni tvoja fora. Ja. Kar zapiši. Tu če ni tvoja, Matej, da. Enkrat je publika pa opozavila, pa tako što foro. Pa da moraš kraditi materijala, pizda, da. Da, ves, da ves. Ja, imamo komika v Sloveniji, ki si sposujejo ja, joke, ja. Ne, ampak gledaš kaj? Jebi ga. Ampak lahko ti gledaš en nastop, imaš in en komik ima eno zgodbo. In ti imaš podobno zgodbo. Ja. Razumeš, ne da ti kradiš fore, ampak ti, on ti da ono idejo, o, poviš, tudi sem jaz bil na WC-u, tudi bi jaz lahko kaj pričal o tem, kaj sem delal na WC-u. Sem se glih za to, da dobre fore delajo, ne, zato ker folk se poistovet, ne. A veš, ker vsakem se je naredil zdaj, recimo WC, da si bi šel na skret in ni bilo tam yeah. Skret papirja, ti si ga pa že rabo, ne, yeah. Si bil že na pol poti čist, ne. A veš, ampak ja, to se vsakem zgodi in glih za to ta fora dela, ne. Ja. Yeah. Tako da ja, če imaš neko svojo zgodbo, definitivno, ja, ne ja. Pa da rečeš, a veš, neki, a ja, ne, to je pa že um povedal. Ne, ja, ne, ti to, poveš, to je brez veze. Ti poveš svojo zgodbo. Ti imaš tukaj zanimivo življenje, stari, bilo je delo karkoli, ne, v bistvu vsak ga ima, ne, tudi če ste doma za računalnikom cele dne, imate za jihar zanimivo življenje. Ja. Sam po historiji, po brski, tako ste googljali, danes pa te videli. Ja. The best. Stari moj, ja, ti tvoji nastopi, spomnim se teh tvojih starih nastopov zdajle in a se ti zdi, da si napredval v zadnjih treh letih? Mislim, da nisem. ne, mislim, da nisem, ker nisem nastopil v zadnjih tri leti, res nisem veliko nastopil. Mislim, parkrat sem te videl pa tako, mahaš več z rokem, imam občutek, no, pa da se bolj gibaš po odri. Se to že prevčas delo? A to... Ja, morda sem si malo... Tako da, a je šuno, si malo ja, tako. To malo, da ja. Tremo steram stran. Da. Viš? ne, Dule recimo, Dule boksa na vodri, ne. A veš, ja. Se muva skus, ne. Ja, ja. Ne, mislim, da moraš. Da to moraš, če si ti statičen, pol ono, pa še tako govoriš. Ja. Veš? Nekaj se mora dogajati. Če pride kakšen
da je gluh, ja, da te sploh ne sliši. Veš, če ti neki, veš, se giblješ, delaš grimase, tako vse, veš. Prosto je on bo začel smejati, tudi če te ne sliši. Veš, verjetno mu bo nekaj smešno, verjetno, aha, fakt, tukaj se nekaj dogaja, aha. Cool. Boš, verjetno mu boš smešen. A že kdaj nastopil za gluhe? Ne, nisem. Nisem, ampak bi rad. To bilo zanimivo, ne? Ja. Tam oni tolmači zraven, tam mahajo z rokam, ti da veš, kaj sem samo delo. To bilo zanimivo, ja. Obo. A imaš kak bizarn nastop za povedati? Kaj ti je bil najbolj bizarn nastop? Aha. No, ne vem. Da, a ja, sem imel en nastop, ja, to mi je bil res beden nastop. Smo v Cvetličani nastopali. Potem sem jaz nastopil kao 7 minut, pa sem neki k... Pač sem hotel neki novega, naenkrat sem, pa sem sproti si hotel neki novega. Ja. Nastopati, sploh nisem imel razdelane fore, sem se kar neki sem govoril in to je bila katastrofa. Pa bila Cvetličarna, ne vem koliko je bilo ljudi noter, ne vem, bilo ful ljudi, veš. Samle, je bil pa nrbolj nastop, pa ko je panč ali si imel še kakre druge take, da so ti prav spominil ostali, kakor yes? Pa ne vem, ja. Bilo je dosta takih nastopov, da si ono, da prideš u, pa narediš dobro, veš. Najboljše je, kad ti kad prideš u en lokal nastopat, pa ne vem, imaš, ne vem, 20 ljudi u lokalu. Zdaj trebaš 20 ljudi nasmejati, veš. Pa su oni tamo, jedna lokalna ekipa iz... Ja, Vuko Jebine, ja. Ja, i se zajebavaju, veš, kao, kaj. I će ti rata nasmejati takvu ekipu, veš. To je dobro. To je dobro. To je uspeh, veš, to je ja, dobro. Naredi si neki, veš. Kad su oni prišli da te boju ono, neki... Da te boju nadmudri, malo, ne? Da te boju heklali, veš, ja. pa ti uspeš pač dobiti njihovu pozornost da te poslušaju in da narediš dobar nastop, veš. Odlično. Maza, zaključiš še kak na svet za mlade komike? Ja, kar v kamero. Kakšne? Kakršne kol? Ne vem, če... Ja. Aha, ja. To je pomembno. To je pomembno. Ok. Verjetno, če si ful inteligenten, če si, ne vem, ful, ne vem, pametan, karkoli, ne rabiš se delati pametnega na odru. Ne. Publika ne mara da si pametan. Publika te... A još če si pametan, tako, mislim da te publika, reči si, tako, budi sproščen, budi malo ono, kao, malo sam budala, veš, tako. Ne da se ono, delaš neka budala, ampak tako, ne trudi se biti pametan, ker vjerojatno nisu u publici neki najveći intelektualci koji te boje poslušali, pa te on rekla, o, bravo, stari, o, pametni si od mene, jebuno. Dobro na svijet. Ja. Reč, Husein, najlepše ti hvala za taj intervju, lepo je bilo, pa se ja. Vidimo na odrih. Hvala tebi.